Vrtec Ribnica že celo leto praznuje. V četrtek 19. junija pa se je odvijala že tradicionalna prireditev Zavrtimo vetrnico, ki je tudi zaključila celoletno praznovanje 60-letnice. Prireditev se je odvijala v Ribniškem gradu, kjer je nastopilo več kot 120 otrok. Ravnateljica Darja Šilc je v dogodku povedala. Današnji dogodek je zelo velik, tako za vrtec kot občino Ribnica. Danes smo praznovali 60 let predšolske vzgoje, potem tudi skorajšnji že zaključek šolskega leta in pa slovo od naših otrok, ki odhajajo v šolo. Občutki ravnateljice o poslavljanju generacije pa so naslednji. V bistvu prijetni občutki. Čeprav malo s težkim srcem danes, ko sem šla naokrog po oddelkih, ko jih pozdraviš, ko vidiš tiste prijetne, nasmejane oči, jih vidiš v igri, radovedne in si misliš, kaj jih čaka naprej, ko odidejo z vrtca. Častna gostja letošnje prireditve je bila prva in dolgoletna ravnateljica Andreja Gejlze-Hojč, ki je k razvoju vrtca in tudi predšolske vzgoje v Ribnici prispevala dragocen delež. Ja, kar nekaj let je minilo že. Ja. Zdaj že 3 leta v pokoju, vendar pa prej pa dolga leta. In mislim, da danes uživamo vsi prisotni in tudi tisti, ki jih danes ni z nami, sadove dela mojega in pa seveda mojih sodelavk. Zelo sem vesela, ne, ker danes lahko seštevamo dosežke pravzaprav na vseh področjih. Torej, prostorskem področju, to se mi zdi izrednega pomena, ker zato smo se prizadevali kar nekaj let. Potem pa tudi drugi materialni pogoji so urejeni, torej bom rekla kar dobro količino vzgojnih sredstev in ostalih sredstev, tudi finančno, mislim, da dobro stojimo in pa seveda kadri. Za kadri je pa vedno znova nova priložnost, vedno morajo težiti in si prizadeva tako odličnosti, kajti njihovo poslanstvo predšolske vzgoje je temelj za vsako mlado osebnost in zato jo ne moremo prepustiti na ključju ali stihiji. Letošnje leto je vrtec Ribnica pridobil tudi svojo novo himno Zavrtimo vetrnico. Besedilo pesmi je napisal znani igralec in otroški animator Sten Vilar. Ko sem slišal za naslov Zavrtimo vetrnico, mi je prišla ideja, da bi napisal himno, ker je še nimajo, ne? In to je simbol njihovega vrtenja v vrtcu Ribnica. Ob tem novem vrtcu sploh, ki je zdaj nekako zarastel v zadnjem obdobju. In sem napisal himno, besedilo, ki ga je uglasbil pa moj prijatelj Charlie Novak, glasbenik, soprog do mene Golavšek. In mislim, da smo naredili to v pravem trenutku na pravem mestu. Ker menim, da ta himna govori pravzaprav o naravi, o vrtenju, o simboliki pač pomembnih vrednot, torej vetra, sonca, vode, konc konca vode, zato ker ribnica ima simbol, ribico. In je to neka življenjska energija, ki poganja naše življenje. Ob tem pomembnem jubileju je vrtec Ribnica izdal tudi reportažo, ki zajema kronološki pregled 60 let organizirane predšolske vzgoje v Ribniški dolini, ki si jo boste lahko v naslednjih tednih tudi ogledali na našem kanalu.